Glavna pokrovitelja oddaje sta Lumar in Tlakovci Oblak. Dobar dan in hladen pozdrav v naših štirih tačkah, ki jih danes začenjamo z argentinskimi dogami, ki so tudi velika ljubezen Leje Leskošek. Ko smo prišli k vam domov, tudi glede na to, da imate tri mladičke, vse je mirno, psička nas je spustila zraven, to se pravi, se da izšola tudi argentinske doge. Ja, Argentince se da zelo lepo vzgojiti predvsem, no. Zdaj, šolanju so eni nagnjeni, eni pa ne, se pravi, tisto hitro usedanje, hitro uleganje in enim leži, enim pa ne, no, naša penika je balene sorte. Ampak ja, vzgojiti se jih da pa v krasne pse. Le, ti si strokovnjakinja na tem področju in dobro veš, kaj mora vse tisti pravi vzreditelj narediti v prvih tednih mladičkovega življenja. Sicer pri vzreji jaz nisem strokovnjak, jaz sem bolj pri vzgoji, ampak sem se zelo poglobila v to, kaj ne bi mladičkom nudil oziroma kaj ne bi mladički doživljali v tistih čist začetkih svojega življenja, tako da sva v bistvu tudi začela takoj, že po pač prvem dnevu, za eno posebno masažico in s posebnimi vajami za mladičke. Nove vonjave sva jim dodajala vsakodnevno, nove podlage, potem, ko so začeli slišati, videti vse nove zvoke, vizualna stimulacija. Tako da v glavnem vse to. Ne. Pol, kar se igračk tiče, sva jim dala vse možne različne igračke. Zelo hitro sva jih začela navajati na zvoke, ki se doma dogajajo, od ropotanja s kastrolo, ko kuhaš, do sesanja, do televizijskih zvokov. Mava pa eno stvar, ki se jo pa striktno drživa, da psičke hodijo spat na določen prostor, v tišino in tam v prostoru, kjer spijo, ni igrački, ni ničesar, ne, se pravi, ko po noči spijo. Čez dan so pač pospijo itak med igračkami, včas na travi, kadar je sonček in tako naprej. Socializacija je zelo pomembna. Ja, meni osebno najbolj. Kako vidva to prakticirata? Ja, midva sva v bistvu že, takoj, ko so bile psičke stare 4 tedne, sva začela v bistvu potem že prej vse družinske člane, a ne, tudi jaz imam 3 nečake, Jure ima 3 nečake, ima oba brate in pač njihove družine, najni, starši in tako naprej, so že lahko prihajali k mladičkom, se jih dotikali in dvigvali in vse. Potem, ko so bili pa 4 tedne stare, smo pa povabljali ostale prijatelje, a ne, tako da so v bistvu hodili tudi ljudje, ki so prišli, pač novi lastniki, a ne, so prišli že psičke dvakrat pogledati, tako da v bistvu jaz sem mnenja, da mora mladiček spoznati vsaj 100 ljudi, preden gre od vzreditla. Kaj pa druge pse? Ja, z drugimi psi mi damo ogromno socializacije, glizar pri Argentincih se mi zdi še toliko bolj pomembno, a ne, da imajo ogromno socializacije z drugimi psi, tako da naše psičke so do 6. tedna spoznali že cirka 20, med 20 in 25 različnih psov, različnih velikosti, različnih starosti, različnih pasem. Mi dva zdaj gledava na to, da spoznajo čisto vse možno in socializacije sodelujo tudi kuški, ki so pa nama na čuvanju, če le veva, da so pač psi prijazni. Tle sosedi imajo psičko, ki veliko laja in je v bistvu po eni strani nama to velika usluga, ker se naši mladički navajajo, da laješ nič ne pomeni, nič posebenega, ne? Ker naši ostali psi na to ne bojo odreagirali. Leja, tudi ti svoje kuške hraniš surovo hrano? Ja, mi dva sva se kar precej poglobila v način surovega prehranjevanja. Zdaj v bistvu že skor 2 leti. Vse odrasle pse hranva s surovo prehrano. Tako da tudi mamica je dobivala surovo hrano in zdaj mladički, ko so prehajali na trdo hrano, se pravi iz mleka, ko smo v mleku začeli dodajati še ostalo hrano, tudi oni dobivajo surovo meso. Iz različnih živali, od piščanca do govedine in divjačine. Temu vedno dodava zraven še prosopa amarant, skuto, različna hladno stiskana olja in v vsakmu obrokcu dodava še enterozo gel.
Pri mladičkih služi za to, da jim da, da da podporo črevesni flori, ne, ker vemo, da v bistvu, ko se črevo navaja na iz, ko gre črevo iz, samo iz mleka na čvrsto hrano, se je, je treba določen čas, ne, ko, se, ko se navaja in enterozol pri temu zelo pomaga. Mamica dobiva pa to bolj v očiščevalne namene, zato tudi, da se ona bolje počuti, a ne?